Moje ime je Jeffrey Epstein. V ZDA je približno 13.000 ljudi s priimkom Epstein. To je pomembno aškenaško-judovsko ime, ki verjetno izvira iz mesta v Nemčiji. Toda kljub legendarnim scenaristom, umetnikom in glasbenim menedžerjem, s tem priimkom bo večini ljudi omemba imena Epstein priklicala na misel samo eno osebo. Ampak Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein. Sramotni Jeffrey Epstein. In ker je v Ameriki približno milijon ljudi z imenom Jeffrey, bi bilo pričakovano, da bi se našla kakšna nesrečna oseba, ki si deli ime z osramočenim in pokojnim newyorškim finančnikom. Veš, mislim, za kriminalca Jeffreya sem vedel že pred leti, ker je imel težave. In ko ima nekdo, veš, tvoje ime, mislim, pisali so o njem, ni bil zelo znan, ampak sem vedel zanj. Manj kot 500 ljudi v Ameriki se imenuje Jeffrey Epstein. In imeti isto ime kot morda najbolj zloglasni kriminalec 21. stoletja seveda prinaša svoje zaplete. Veš, imam podjetje, moram stopiti v stik z ljudmi. Prepričan sem, da so ljudje videli moja e-poštna sporočila in si mislili, kaj, kakšne neumnosti so to? Je ta tip kakšen šalivec? Mislim, prepričan sem, da se je to zgodilo. Drugi, Jeff Epstein, rojen v New Yorku, vodi podjetje za izterjavo premoženja. Toda leta 2022 se je odločil vrniti k svoji stari strasti. Resnično se ni nič spremenilo. Dokler nisem ugotovil, kako iz tega potegniti nekaj dobrega, tako da sem postal komik in se osredotočil na to. Tako sem postal bolj spravljen s tem, veš, ker sem ugotovil, kako to sprejeti in se s tem poistovetiti. Njegova opazovalna komedija se osredotoča na življenje pripadnika generacije X, ki se je preselil v Oregon. In seveda je njegovo ime postalo del njegovega nastopa. Veš, ko sem bil majhen otrok, sem si obljubil, da bo nekega dne vsakdo poznal moje ime. Pazi, kaj si želiš. Tako kot imajo drugi ljudje zaimke ona njo ali on njega, je moj osebni zaimek postal ne on. Toda vztraja, da nikoli noče omalovaževati grozljivih zločinov svojega soimenjaka. Hodim na veliko komičnih predstav in odprtih mikrofonov, kjer slišim šale o, veste, Epsteinovih dosjejih ali Epsteinovem izhodu in nekatere so res zelo slabega okusa. Mislim, to ni tisto, kar počnem jaz. Mislim, jaz se osredotočam na to, da sem večinoma komik brez prostaškega humorja. Samo poskušam se osredotočiti na nerodno in žalostno resničnost, da si delim ime z enim najbolj znanih kriminalcev v sodobni zgodovini. Čeprav so šale o njegovem imenu prinesle zelo veliko sledilcev na družbenih omrežjih, je to bilo prav toliko prekletstvo kot blagoslov. Veliko organizatorjev komičnih nastopov me ne povabi, ker preprosto nočejo imena Jeffrey Epstein na svojem seznamu nastopajočih. A njegovo komedijo so sprejeli ljudje z enakim imenom. Po besedah zabavnega Jeffreya Epsteina mu je srednješolec poslal sporočilo, da ga je njegov humoren pogled na ime spodbudil, da je ponovno sprejel svoje rojstno ime, potem ko se ga je prej odpovedal zaradi posmeha vrstnikov. Moraš imeti debelo kožo, da se odločiš za kaj takega. Predvidevam, da si bolj javen glede imena in situacije. Po svetu je še 106 drugih ljudi z imenom Jeffrey Epstein. Torej, nisem edini na tej poti. Vendar novih ljudi z imenom Jeffrey Epstein ne poimenujejo več. Nehali so dajati ime Jeffrey Epstein. To je bilo okoli leta 2016. Zdaj smo društvo z zaprtim članstvom.